Kaj bereš, Frank? Časopis. Kaj bi šla midva gledat v kino nočno dogajanje na Rožnikovi 73? Nimam časa. Daj, če pa je to oni ful fajn film o rastlinah, pa ona igralka je, kaj je tak ful ful vredo, veš, ko je v onem filmu tudi igrala. Nimam časa. Če pa so nisem rekla kdaj? Te pa takrat zije, nimam časa. Daj, Frank, obljubi si mi. Glej, nimam časa, sprijazni se ali nekaj tajega. Zasebna psihiatrična ambulanta Josipa Fuhrmana. Prosim. Tukaj gospod Fuhrman. Frank. Ja, gospod doktor. Koliko pacientov si danes že sprejel? 4, gospod doktor. Ne laži. Nisi. Glej, že 2 tedna nismo pripravili nobenega norca. Jaz pa zato res ne potrebujem pripravnika, ki mu plačujem 10% za vlastnega dobička. Kaj želite povedati, gospod doktor? Če do ponedeljka ne pridobiš vsaj enega pacienta, letiš. Ampak, gospod doktor! Pa kaka kriza. Danes obstaja zdravilo za vsaki drek. Misliš, da zdaj res razmišlja o meni? Ne, nisem. Samo poklical me, pa mi je rekel naj v ponedeljek nekega norega pripeljem. Ja, za nič sem ga res sanjala. Ampak nič lepega. Bistvila nočna mora. Na plavalni tečaj sem se pisala, on pa se mi je smejal. Pa to ti psihiater je fuke, ne? Ne, res, našalim se. V skladišču sem sicer našel neki posnetek, ki te baje obnori, ampak kdo bi sploh hotel to pogledat? Pa sploh ne vem, če deluje. Glej. Čisto vse bi naredila za njega. Nijem pojma. Pa, zdaj še toda opica pred mojo bajto stoji. Misliš, da če dovolj dolgo stojim pred njegovo hižo, da me bo opazil? Samo res. Zdravo, Uška. Tvojo pomoč rabim. Karkoli želiš. Glej, samo en video se moš pogledat. Čist, enostavn, preprost video, je. Poglej ga, pa... Mogoče, da bo malo glava bojela potem edino. Pa pol bo konec. Kaj pa ne pričakujem? Nič se ne bo zgodilo. Samo prepusti se. Kaj da fuck je bilo to? Kako si? Fajn. Kako pa si ti izdal posnetek? Čudeno, nekaj. Samo čudno, še kaj drugega. Kako to misliš? Ne vem, si se še kaj drugače počutila, te je bilo kaj slabo, ne? Ne, mislim, da ne. Ne? Kako to? A ja, valda tisti posnetek. To je bilo tako grozno, mi so se prvo samo roke začele tres, te so se mnoge začele tres, jaz nisem več nikam se mogla premikati, jaz sem samo sedela, pa v tisti ekran gledala, pa če so nekaj kot sajta je milo, ko tako nisem imela več enega občutka, ki sem, pa kaj se dogaja z mano, tako da bi mi nekaj nekaj droge nastavilo. Ja, glede tega res nisem pričakoval, ful čudno, ampak zdaj meni res si, tako da, dio. Čekaj, Franka, pa kino? Thank you.
čist navaden video. Ja. Čisto preprost, nič. Mogoče te obrl malo glavo, ja, ampak samo prepustim vse na koncu. Glej, čist navaden video. Nič. Čisto preprost, nič se nam ne bi. Mogoče te obrl malo glavo, ja, ampak to je vsak. Čas su mi cvetja deklipta neže. Ko narbol izviz jedanica svetla, naš lepši steklic je uška bila. Še naprej razdeljena na topel vzhod in hladen zahod. Medtem ko bodo temperature v krajih vzhodno od nas dosegale skoraj poletne vrednosti, pa bo v zahodni Evropi zelo sveže z občasnim dežjem. Jutra in dopoldne bo pri nas deloma jasno z občasno zmerno oblačnostjo. Jutra bo od 9.14 na Primorskem občinski buri okoli 18. Sredi dneva se bodo od juga začele pojavljati plohe in nevihte, ki bodo zvečer in v noči na petek zajele vso Slovenijo. Ponekod bo pihal severovzhod. Naslednji. Ha ha ha.